Dobar večer iz knjižnice dr. Toneta Pretnarja. Nočolični večer posvečamo umetnosti in velikemu umetniku. V letu 2020, ko je pri mladinski knjigi izšla monografija z naslovom Michelangelo, velikan 500 let, smo iskali nekoga, ki bi predstavil in nam približal tega velikega umetnika. Gospa Laura Štraus iz mladinske knjige nam je priporočila docenta dr. Igorja Škamperleta. Predstavila ga je kot človeka, ki Michelangela pozna od A do Ž. Z nami nocoj, docent dr. Igor Škamperle, sociolog kulture in komparativist. Od leta 1999 predava na oddelku za sociologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani predmete z področja sociologije kulture. Znanstveno raziskovalno pa se ukvarja sociologijo znanosti, teorijo simbolov, zgodovino idej, kulturno zgodovino ter religijo in kulturo v obdobju renesanse. Dr. Igor Škamperle, dober večer. Veseli smo, da ste nocoj z nami. Prepuščamo se Michelangelu, zato vam predajam besedo. Dober večer, hvala lepa za ta uvod, za to predstavitev. Lepo vas pozdravljam in me veseli, da kljub takšnim nerodnim časom s to epidemijo, da imamo vendarle s tehniko priložnost, da te dejavnosti gredo naprej. Kot ste povedali, je pri mladinski knjigi šla velika, torej velika knjiga, pomembna, imenitno narejena monografija o enem največjih umetnikov, Michelangelu, Buonarrotiju, ne samo največjemu umetniku renesanse, kot rečemo, tistemu prehodu iz srednjega veka v novi vek, ko so zaživeli nov stil življenja, kultura, umetnost, ampak pravijo eni, tudi sam recimo avtor te knjige, ki je zdaj šla pri mladinski knjigi Scaletti, pravi, da je bil mu en največjih umetnikov vseh časov. Tako da hvala za vabilo, pozdravljam vse gospe, gospode, mlade ljudi, starejše osebe, ki so se vključile. Jaz sem pripravil, lete bom zdaj dal en tak PowerPoint, da bomo še kakšne slike pogledali, ko gre za umetnost. Sta pomembni seveda tudi slika in jasno beseda. Bom skušal dati lete še zdaj tehnika, ne. Ni jih moj talent. Tako, upam, da se zdaj vidi. Michelangelo Buonarroti v umetnosti, umetnost v zanosu in obupu. Torej, knjiga je imenitno tudi velikega formata, imenitno narejena, strokovni opisi so in tudi velike razsežnosti vizualnega gradiva, slik. Michelangela, ki je bil kipar, to je bil najraje, klesal iz kamna in živel v Firencah, potem v drugem delu tudi v Rimu, bomo zdaj nekako šli po njegovi življenjski poti, rojen v Firencah, kjer je preživel svoje otroštvo, potem v starejših letih je živel v Rimu. Najraje je bil kipar, klesal iz marmorja, iz kamna, bil je pa seveda tudi slikar, poznamo njegove freske, podobe v Sikstinski kapeli v Rimu, nekaj manjših slik je tudi naredil, imenitne risbe. Bil je arhitekt tudi, ne, in tudi pesnik. Imamo v slovenščini nekaj knjig o njem, recimo tudi to je naslov V zanosu in obupu, knjige v dveh delih pravzaprav, ki je šla v slovenščini angleškega avtorja Irving Stone V zanosu in obupu, kar spremlja Michelangelov značaj, veste, ker je bil tudi neke vrste posebnež. Dolgo je živel, 89 let, ni maral nobene površinskosti, nobenega kiča, ni tudi ne maral nobenih pomočnikov. Ustvarjal je tako, v tistem duhu, kot veste, nekateri umetniki ustvarjajo iz izjemnega talenta in z neke vrste lahkoto. Kot Mozart, kar naredi, zveni dober. Drugi umetniki pa ustvarjajo iz neke notranje drame, kot Beethoven recimo, iz nekega boja, pravzaprav duševnega boja, telesno, duševno, idealno,
pa potem tisto fizično, ki nikoli ni tako, kot si predstavljam. No, Michelangelo je bil bolj umetnik te druge vrste, ne, skozi neko dramo. Zato v Zanosu in Obupu imamo zdaj to novo monografijo, imamo tudi v slovenščino prevedene njegove pesmi, poezijo, ki je prevedel naš prevajalec iz italijanščine Srečko Fišer. Letnice, lejte, tako nekaj besed, nekaj podob, ne, Michelangelo, renesansa, pravimo temu obdobju. Začne se seveda v Italiji, potem se ta stil novega življenja in umetniškega ustvarjanja, tudi literarnega, razširi po Evropi, v Dalmacijo, v Francijo, v Anglijo, v Srednjo Evropo. Seveda Zibelka je nekako Italija s prvim humanizmom in potem s temi velikimi talenti, kot Michelangelo, Leonardo, Rafael, Botticelli in mnogi drugi. Gre za začetek novega veka, ko nastopajo v družbi velike novosti, v kulturi, v vsakdanjem življenju, ko nastopajo seveda velika geografska odkritja, Krištof Kolumb, Amerika, veliki, torej pomembni tehnični izumi, nazadnje pride tudi nova znanost, Galilej, Kepler, Vesalius, torej novi pogledi že s Kopernikom, ne, se začne novi pogledi na znanost in seveda ne samo zunanje celine, ampak prihaja prav preko umetnosti tudi do odkrivanja novih oblik človeške duševnosti, ne, novih notranjih prostorov. Torej, o Michelangelu, to je ena njegova slika, ki je naredil tukaj, kot vidimo spodaj, avtor Jacopo del Conte, portret Michelangela, že za časa njegovega življenja. Drugač pa nekaj delov njen, ki jih imamo tudi v slovenščini, Giorgio Vasari, ki je bil nekom vrstnik, seveda mlajši, ki je napisal prvo tako knjigo Levite v italijanščini ali življenja znamenitih slikarjev, kiparjev in arhitektov v dobi renesanse. Občudovalec Michelangela, že tudi tako za časa njegovega življenja Scanio Condivi, prvi življenjepis in pa v slovenščini imamo dve oziroma zdaj tri knjige, Irving Stone v Zanosu in Obupu v dveh delih, knjigo tudi pisatelja Romana Rolana in zdaj to veliko imenitno knjigo pri Mladinski knjigi. Michelangelo nastopa znotraj te velike trojice, veste, renesansa razvije množico vrhunskih slikarjev, umetnikov, kiparjev, arhitektov, ampak seveda slikarstvo mogoče še najbolj pride do izraza. Med vso to množico velikih umetnikov so nekako, ne da bi zdaj mirili, ne, ampak v strokovni javnosti nekako se strinjamo, da so trije največji, najbolj prefinjeni, najbolj nagovarjajoči Leonardo da Vinci, Michelangelo Buonarroti in Rafael. Tu spodaj sta na sliki še Leonardo na levi in pa Rafael. Leonardo je bil nekoliko starejši od kar 20 let, malo več celo kot 20 let starejši od Michelangela, Rafael 8 let mlajši. To so tisti trije veliki, potem pa pridejo še Tizian, Dürer, Ghirlandajo, Botticelli in mnogi drugi. Ne. Novost, ki nastopi tudi v tem času, v tem obdobju, to je zdaj 15. stoletje, kot vidite, letnice, ne, 15. stoletje, čas Krištofa Kolumba, tudi Primoža Trubarja, Martina Lutra že, ne. Novosti tudi na ravni zlasti najprej v Italiji, ne, da so slikarji niso bili več vezani samo na svoje delo, niso bili več obrtniki, mojstri obrtniki, tako je bilo v srednjem veku, delavnica, ne, tam, ampak po imenih ti ljudje niti niso bili tako pomembni. V renesansi pa začne nastopati umetnik, tudi umetnica, tudi nekatere ženske so se imenitno izpostavile, ne, z visoko kvaliteto v tej družbi.
začenjajo nastopati umetniki kot osebnosti. Hkrati se tudi zelo poveča ta svoboda, ne, svoboda ustvarjalcev umetnikov do naročnika. Naročnik je vedno bistven, ne? Tudi danes, kdo naroča nove hiše, novo parkirišče, nova trgovska središča, ne? Veste, kapital. Ne? In potem ta naročnik v veliki meri določa, determinira potem tudi, kaj bo iz tega nastalo in obliko. No, takrat se poveča svoboda umetnikov do samih naročnikov, ki so dali naročilo za neko oltar, za neko sliko, za kakšen portret, za neko nabožno podobo. Bodi si bil ta naročnik lahko laičen, to pomeni navaden, ne, ne cerkveni človek, ali pa cerkvena ustanova, cerkveni škof, ne, recimo. Ampak poveča se ta svoboda in zato umetnost ni bila le prikaz samo določene teme, križanja, vstajenja, božičnega praznika, ne, prevladujejo seveda na božne teme srednjega veka, starih svetnikov in svetnic in njihove osebine, ampak se je pojavil, v tem je šla Evropa, ne, je potegnila ta voz naprej v razvoju, ne, ampak se umetnost začenja nastopati kot problem, ki ga je na nek način treba rešiti. Na kakšen način? Tako, da skušamo čim bolj pristno prikazati tisto vsebino. Ne? Tradicionalni ikonografski motivi, ikonografija pomeni, to je ikona, pomeni podoba, grafija je pisava, to je neke vrste pisava podob. Ne? Ljudje beremo črke, znake, se naučimo brati, hkrati pa nam tudi podobe nekaj sporočajo. Ne? In če vidimo križ nekega človeka, gor pribitega, vemo, aha, to je Kristus na križu, ne? In podobno. Torej, to je ikonografija. Ta tradicionalna pisava podob in njeni motivi, njena vsebina, niso bili več toliko edina in glavna vsebina, ampak postanejo velikokrat, tudi če gre za nabožne podobe ali pa za recimo za mitologijo, ki v renesansi odkrijejo, ali pa za vsakdanje prizore, ali pa tudi za naravo, začenjajo slikati tudi mrtvo naravo, pokrajino, gozd, hribe, vrt, rože. Ne? Postane potem to, zlasti pa, ko gre seveda za človeka, gre za željo, ne, poskus, da bi izrazili neko idejo, da bi zajeli čustva, človeško izkušnjo, ali pa neko realno naravo. Pojavijo se seveda portreti navadnih ljudi, ne več samo svetnikov, svetnic in pa evangelijskih prizorov, prigod, ampak tudi navadnih ljudi. To je recimo, pojavi se tudi avtoportret, isti čas, ko se pojavi tudi avtobiografija, tako se rojeva, ne, zavest posameznika, posamezne osebe. To je recimo avtoportret samega Leonarda, nasliko samega sebe, ne? Ali pa Rafael, tudi avtoportret nasliko samega sebe, kot tak mladenički, relativno mlad umrl, 136 let, prve podobe narave. Ampak glede še za nek tak prikaz. Recimo, vzemimo primer, poznamo, ne, tradicionalni primer, naprimer oznanenje. Angel Gospoda oznani Mariji opoldne, zato v krščanskem svetu, na zahodnem svetu opoldne zvoni, angel Gospodov Gabriel pristopi do Marije in ona spočne Božjega sina Jezusa. In zdaj, seveda za slikarja renesansi postane zanimivo ne samo, da to prikaže in ljudje, tudi tisti nepismeni, bodo vedeli, zakaj gre, ampak kako to prikazati, kako ta trenutek prikazati. Ne? Ali pa smrt Jezusa na križu, bolečino, trpljenje, kako zdaj to prikazati. Ne? Te tako se umetnost postaja neke vrste kamera človeške duše, to, kar je potem v 20. stoletju postal tudi film, ne? Prikazati duševno človeka. Tu, ne, nastopajo potem ti veliki umetniki, ki posežejo prav v ta prostor, v to dinamiko. Kaj je umetnost?
tudi še danes nimamo čisto jasnega odgovora tu na desni platnica nove knjige, ki jo predstavljamo tudi, ki je šla zdaj pri Mladinski knjigi, ena podoba samega Michelangela. Umetnost gotovo ne, nastopa eno od treh poti, znanost, religija ali vera in umetnost, tri komplementarne poti, ne, ki se si niso v jedru, si niso nasprotne, čeprav imajo seveda vsaka svojo metodo, ampak skušajo po svoji poti, na svoji poti, s svojimi idejami in vrednotami, zajeti, govoriti, spregovoriti o resnici sveta, narave, resnici človeka, ne, upanju, izkušnjah človeka, tri komplementarne poti, ne, znanost, religija, vera in umetnost. Ne, oziroma morali bi celo vrsti red spremeniti. Najprej seveda religija, ki skuša pojedati nek smiselno razlago sveta, potem seveda hkrati z njo gre umetnost in nazadnje pride še znanost, ki jo danes imamo kot tisto nekako najbolj resnično, ampak ne, tudi v šolah recimo bi lahko bolj tudi upeljali način ali govorico umetnosti, s katero človek prav tako spoznava resnice naših čustev, pričakovanj, strahov, doživeti, ne, to se pravi neke vrste resnice od človeka. Še ena napetost spremlja celotno Michelangelovo delo, bolj kot pri Leonardu in pri Rafaelu, vsi trije, veste, so bili svojevrstni značaji, ne, tudi med sabo so se poznali, Leonardo da Vinci nekoliko starejši, zakonski sin, velik talent, sanski človek, Michelangelo, tak razboriti človek, najdlje živel, ne, Rafael pa vendarle med to trojico nastopa kot tisti tretji, ne, recimo prva dva sta Michelangelo in Leonardo. Leonardo seveda spaja nasprotja, ne, mu duša, telo, mu to ne dela problemov, ne, zanj je vse neka celota, kot nek sanski svet, Michelangelo pa čuti to napetost med dušo in telesom, ne. Rafael je pa tisti tretji mladenič, genialni, ki se tudi veliko nauči od enega in od drugega, pozame in upelje pa spet tisto žlahnost, miline, ki jo pa nista imela, ne Michelangelo, ne Leonardo, tako da so vsi trije pravzaprav vrhunski. Napetost, ki jo Michelangelo morda še najbolj občuti, je tudi napetost, ki se pojavi zdaj v tem obdobju 15. in potem še 16. stoletja, to je obdobje renesanse, koncu srednjega veka in začetku prehodu v novi vek, ne, ko Evropa na nek način prehiti druge civilizacije, arabsko, kitajsko, ne, in se začenja vzpostavljati ta naš prostor, naš svet, zahodni človek, ne. No, napetost, ki jo zdaj 500 let od tega seveda začuti, močno občuti tudi vse življenje, Michelangelo, ne, je tudi to težko, veste, na nek način težka sinteza, težko povezovanje, na eni strani antična lepota, kajti renesansa pomeni preporod umetnosti, preporod človeka, kulture, ampak hkrati so bili zelo navdušeni nad antiko, odkrivali so antično dobo, grško-rimsko antiko, ne, odkrivali njene kipe, to je lete antični kip, ne, iz grške, potem iz rimske antike, to je belvederski Apolon, ga hranijo danes v Vatikanu, to je poganski, antični, grško-antični bog Apolon, bog jasne, razumne mire, racionalnosti, razvidnosti, distance, ne, razuma, skladnosti, harmonije. Vidite, tukaj ta kip se ohranil iz antike in je, se zdi popoln, ne, tudi tako zelo modern, ne, lete, taka atletska figura, ne.
tu je držal v roki še lok, ne, pa puščice imel, s puščico je bil tokačo, vzpostavil potem svoje proročišče oziroma svoje svetišče v Delfih, v Grčiji, ne, strune na loku, torej tetiva na loku, ne, je tisti zametek, potem strun na liri, glasbe. Ampak zdaj, kaj je človeku bližje? Ta zunanja, antično poganska lepota, ki stavi predvsem na objektivni zgled, ne, kot da bi bil na neki modni pisti, na formalno skladnost, prave mire, nos, vrat, usta, vse v natančnih proporcij, tako kot mora biti, ki ustvarja lepoto. Zdaj, a je lepota posledica samo tega, prave mire, zgleda, zunanjosti, ali, vidite, na desni strani imamo podobo svetega Avguština, cerkvenega očeta iz pozne antike, prva stoletja krščanstva, to je sliko je naredil Botticelli, tudi on v Firencah v Italiji. Seveda, mož se ne more po zunanji lepoti primerjati s tem kipom, ne? Ampak kaže Avguštin, seveda je pa prvi upeljal to, kar rečemo introspekcija, škofje, ne? Vidite, tukaj ima svojo tiaro, klobuk, knjige. Avguštin seveda s svojimi izpovedmi, to je tako zelo znano, uspešnica je bila njegova knjiga, imamo jo tudi v slovenskem prevodu, v zelo dobrem prevodu, profesorja Gantarja, odpre prostor introspekcije, notranjega uvida. Lepota ni samo zunanja, je tudi notranja, notranjost duše, to je tista lepota, ne, ne glede na zunanjost, ki ustvarja pravo bistvo. No, vidite, tu se znajde renesansa in tudi sam Michelangelo med tema dvema poloma. Ne. Oba sta lepa, oba sta človeška. Zunanji poganski motiv, ne, zunanji zgled in notranja duša. Oba sta dobra, oba sta človeška, oba sta lepa, samo uskladiti ju pa ni vedno lahko. In tu se Michelangelo znajde, ne? In potem tudi ga spremlja ta notranja napetost, pravzaprav vse življenje, vse ustvarjanje. Še en motiv, ki tudi nastopa v tem času, značilen tudi za Michelangelo, to je njegov nagrobnik v Firencah, v baziliki Santa Croce, eni od velikih cerkva v mestu Firence, nastal že kmalo po njegovi smrti. Michelangelo, ne, pa tri ekipi, slikarstvo, kiparstvo, arhitektura, Vazari na slikov, lep nagrobnik. Vidite, ta drža, ne, ko si ženska z roko podpira glavo, vidimo tudi tukaj Dürer, Albrecht Dürer, nemški slikar, tudi naredil zelo znano grafiko na isti motiv. To je simbol melanholije, tako čustvo neke vrste notranje otožnosti. Si melanholičen, ne, čeprav ni, ne, si, vse je v redu, ne, ampak je človek notranje melanholičen, otožen. Zakaj? No, vidite, prav v renesansi ta melanholija dobi pozitiven značaj. To je pa slika malo poznejša, Domenico Fetti, veneški slikar, tudi tu se drži, ne, ženska, telobanja, ki pomeni prej ali pol bom umrla, življenje je končno, kaj mi vse to pomaga, knjige, kipi, lepe stvari, en kužek tukaj, slikarstvo, čopiči na tleh, denar, vse je na nek način na koncu brez veze. Ne. Na koncu me čaka kaj. Ne. Te, melankolični čut. In dobi v renesansi celo pozitiven značaj. Zakaj? Zato, ker ga razumejo kot hrepenenje, lepa slovenska beseda, hrepeneti, ne, ki je še malo drugače kakor, samo želeti. Ampak človek hrepeni, stremi po neke vrste idealni lepoti. Tistemu idealnemu razmeru. Človeška duša to čuti. Ne. To, da te lepote v svetu in te dobrote, te harmonije, te skladnosti v našem fizičnem, družbenem svetu ni mogoče najti.
za to notranjo tožnost. In to ta čut poudarjeno premorejo, takrat so v tem potem tudi literati, filozofi pisali, naprimer Marsilio Ficino in drugi, to premorejo še v podarjeni obliki, recimo pesniške duše, umetnice, umetniki, učenjaki. Ta sam koncept, imamo tu v slovenščini tudi nekaj knjig o melanholiji, lejte, je šla nedavno tako veliko delo treh avtorjev, Klibanskega, Panovskega, umetnostna zgodovinarja, Sabato in Saksel, Fritz Saksel, ne, Saturn in melanholija, Saturn je bil tisti najvišji, oziroma je še vedno, ne, tisti najvišji planet, ki kroži v našem osončju, najvišje, torej planet, Merkur, Venera, Mars, Jupiter in Saturn, Saturna, do Saturna jih vidimo s prostim očesom, pa seveda potem druge zvezde, Urana, Neptuna pa s prostim očesom ne vidimo, zato so Saturn imeli od Babiloncev naprej za najvišji med planeti, ki grejo vsak malo po svoje, ne, v tem se ločijo od drugih zvezd. So taki kozlički, ne, vsak planet šiva malo po svoje, se spreminja njegova pot vsako noč. To so stari filozofi, modreci odkrivali in Saturn je najvišji med temi planeti, če gledamo za Zemlje. Ne, Luna, Merkur, Venera, Mars, Sonce, Jupiter, torej Sonce, Mars, Jupiter, Saturn. Saturn kroži najbolj počasi, zato so ga imeli za tisti planet, ki vzbuja, vzdržuje med štirimi značaji vzdušje melanholije. Flegmatik, sangvinik, kolerik, melanholik, to so bili štirje značaji, znani že od antične medicine, od Hipokrata, ki naj bi bili odvisni seveda od vpliva planetov, vsak planet za svoj značaj, nekateri je bolj sangvinik, drugi je kolerik, a ne, eni so tudi bolj flegmatiki, eni so, smo bolj melanholiki, ne. Vplivajo na te značaje tudi štiri tekočine v človeškem telesu, to je po stari medicini ali po starem zdravitelstvu, kri, sluz, rumeni žolč, ne, za sangvinika, tudi kolerika, sangvinik je kri, rumeni žolč za kolerika in črni žolč, ki potem povzroča tudi melanholijo. Negativno je to seveda Hipokrat ocenjeval tudi v srednjem veku, renesansa pa to povzdigne, prav zato, ker vidi v tem nek poseben umetniški čut, vidite. To je bilo potem ta novost tudi, ki jo pelje. Renesansa in tudi sam Michelangelo seveda se je imel, ko smo ga videli tu, ne, s to držo, recimo, te ženske figure za melanholika, Saturnovega otroka, bi rekli, ne. Jupiter, so pa tisti sangviniki, so bolj vladari, ne, kolerični, razboriti in pa flegmatiki, z močno luno. Firenze, to je okolje, v katerem je Michelangelo odraščal v svoji mladosti, že oče ga je pripeljal v, takrat v medičejsko hišo, Lorenzo de Medici, ki ga tu vidimo na desni sliki, je takrat vladal v mestu Firenze, ko je bila že zgrajena tudi imenitna kupola na stolni cerkvi, Rože Marije ali Santa Maria del Fiore, velika cerkev, pa zvonik, ki načrte zanje delal še Giotto, tu vidimo streho same krstilnice v mestecu, ne, ali v tem središču mesta, pa notranjost stolne, same bazilike, stolne cerkve. To je prvo obdobje vladanja družine Medičejcev v Firencah, 15. stoletje, zlasti tista druga polovica 15. stoletja, ko nekako srečno obdobje. Najprej vlada Kozimo starejši, ki je bil ded, potem pa prevzame, po oče sam Piero kmalo umre, potem pa Lorenzo veličastni ali Il Magnifico prevzame nekakšen tak nadzor, ki je bil sicer bolj konspirativen v mestu in ustanovi tudi krožek, ne, krožek literarnega filozofiranje, Platonsko akademijo, filozofsko-literarni krožek, podpira umetnike, prepisovalce knjig, zanj so delali potem mnogi umetniki, Ghirlandajo, tudi Botticelli,
In seveda mladi Michelangelo, ki svoja prva leta kot mladenič preživi prav v hiši Medičejcev. Vsako toliko mu je Lorenzo veličastni in magnifiko pustil kakšen kovanc, kakšen mošniček v kopalnici, da si kupil novo srajco in začel tam klesati in tudi slikati še kot mladenič. Znašel se je v družbi med humanisti, umetniki, filozofi in literati. V ospredju je seveda zanimanje za antiko, za umetnost, za prevode iz grščine v latinščino starih spisov, Platona takrat šele v celoti prevede v latinščino, spisov ljubezni, ki ga bomo tudi zdaj kmalo dobili v slovenščini, ki ga je naredil tudi filozof medičejske hiše, Ficino. In seveda iskanje izvirne modrosti, neka nova estetika. V središču pa je človek, veste, človek kot nek čudež. Ne? Človek, ki Michelangelo je potem zrasel ob teh literatih, filozofih, človek je tisti, ki povezuje. Kaj povezuje? Svojo zemeljsko naravo, telesno, zemeljsko čustvo, strast, ljubezen, ne? Naravo in umsko, duhovno, nebeško, tisto, kar ljudje preko uma in naše duše se lahko dvignemo, ne, do te angelske ravni in dojemamo trajno, večno lepoto, ne, ki je pa božanska. To je bila pomembna medicinska vloga samih Medičejcev. Srečna doba, torej renesanse, predvsem druga polovica 15. stoletja. Lorenzo Medičejski je bil sam pesnik, navdušen tudi nad filozofijo, nad umetnostjo, pisal pesmi, opeva seveda na svoj bolj lahkoten način, čeprav se je zanimal tudi za platonizem, ki so ga takrat odkrivali, peva občutja radosti, pa hkrati tudi minljivost življenja, to pride zdaj poudarjeno v ospredje, ne? Čas je, torej čas teče, ne vemo, kaj bo jutri, vidite, zdaj je spet epidemija, ne vemo, kaj bo jutri, kaj bo čez 5 let. Zaradi česar stvari dobijo nekoliko lažji, efimerni značaj, ne, ki nakazuje pravzaprav moderno čustvo. Ne. To sem vam podal, lete, tudi si lahko preberemo skupaj eno pesnito Lorenca, veličastnega ali magnifika ali medičejskega, ne, iz družine dei Medici, ki jo je v imenitnem obliki prevedel slovenski pesnik Alojz Gradnik iz Goriških vrt. Bak in Ariadna, drugače Lorencova pesem. Ne. Vsak naj zdaj odpre ušesa, kaj vam jutrašnji dan mari, danes uživajmo nebesa, moški, ženske, mladi, stari, cmera z žalostjo naj šari, mi praznujmo venomer, danes je še čas za pir, jutri ura bo že kasna. Ženske in ljubeči pari, bak in amor naj živita, pojte v plesu kolobari, vžgi v sladkosti src se kita, bol in muka naj zdaj spita. Naj po smrti pride mir, danes je še čas za pir, jutri ura bo že kasna. Vite, to se mi zdi tako zelo simpatično predstavi malo tega duha, ne, igrivega, veselega duha, ki je spremljal seveda takratno obdobje ob, jasno, vseh težkih, resnih problemih, ki so jih tudi sami preživljali in seveda se z njimi srečevali. Michelangelo, gremo zdaj po poti njegovih del, eno prvih dokončanih v celoti del je prav ta leseni Kristus na križu, eno prvih njegovih del, že ta zelo doživeto, imenitno narejen, ne, Kristus in pa še njegov življenje pisem, ga prej omenil, Scania Condivi, Vita di Michelangelo Buonarroti. Mlada, mladostna njegova leta, ko je star 20 let, figura ženske, pogledajte, to je seveda talent, ne? Ni hodil
kakšne šole, ni bil študiran človek, latinsko se je naučil tako spotoma, kako so pač takrat znali, enako tudi Leonardo da Vinci, niso hodili v šole, veste, niso bili študirani ljudje, tudi so bili brez formalne izobrazbe, ampak ob podpori teh mecenov, ne, ki so znali ceniti umetniško ustvarjanje, so se razvili v vsestranske osebnosti in tudi dejansko potem na svetih raznih teologov, svetovalcev, literatov tudi znali potem uprizoriti, ne, v svoji umetnosti, na sliki, v kipu, imenitne figure človeka, narave in tudi samih verskih vsebin ali pa mitologijo, ki takrat tudi zaživi. To je podoba navadne ženske, ne, se vidi pač preprosto talent mladega Michelangela, 20 let, nek poskus iz kamna, ne, vidite, tako iz kamnite klade, neka kentauromahija, to je tak bitka, boj, ne, kentaurov z lepidi, kentauri so pol ljudje, pol spodnji del imajo konjski, taka mitološka bitka, ampak seveda zanima jih telo, ne, tudi tako Michelangelo kot tudi Leonardo sta na skrivaj se skušala zmeniti s kakšnim župnikom, ne, da, ko je nekdo umrl in je truplo pokojnega, umrlega človeka recimo čakalo v mrtvašnici za pogreb naslednji dan, ne, mu je tudi Michelangelo, ne, župnik pustil za vazo od rož skrit ključ in je Michelangelo šel po noči v mrtvašnico ali pa v zakristiji, pokopališču, in seciral telo, ne, začeli so na skrivaj umetniki secirati telo, da so odkrivali, kakšna je, kako je telo sestavljeno pod kožo, ne, zato da so potem čim bolj realistično znali to uprizarjati. To je bilo takrat prepovedano, dovoljeno je bilo seciranje trupel samo na nekaterih izbranih univerzah, Padova je bila med takimi, Pariz, ne, sicer pa je bilo to na splošno prepovedano, seveda zaradi krščanske ideje, pa tudi, veste, praktično gledano zaradi trgovanja tudi z deli telesa, ne. Ampak to je zdaj spet druga tema. In eno od prvih mladostnih del, lejte, 22 let ima Michelangelo, dejansko je še mladenič, mlad mož, ne, v Rim gre na vabilo nekega kardinala in iz kamna skleše ta kip, ki naj bi prizarjal boga vina, Bakusa, ne, latinsko ali Dioniza, mu je poziral tudi en konkreten mož, ki ga je dejansko tudi rad pil, ne, in se ga je tudi rad napil, ne, tako ga je relativno v kratkem času Michelangelo tudi zelo dobro izklesal, seveda kot božanstvo Bakusa, ne, bog vina in strasti. No in v tem obdobju 22 in 23 let je star, preživil prvo leto v Rimu in izklesa, prav tako iz marmornate klade, imeniten vrhunski kip, usmiljeno Mati Božjo ali tako imenovano Pieta, Marija z umrlim Božjim sinom, Kristusom v naročju, po naročilu nekega francoskega kardinala, izklešel usmiljeno Mati Božjo, star je 23 let, lete, zelo, že zelo natančno, ne, izklesan kip, umrli Kristus, prav čuti se njegovo težo, ne, kako ta roka pada, no, teža telesa umrlega Kristusa v naročju Marije. Malo so mu takrat nekateri tudi očitali, ne, da je obraz Marije, ki ga tu vidimo povečanega na redu, preveč mlado to žensko, ne, če je Kristus imel 33 let, vete, ona pa kaže še manj, ne, kako se reka, kako, to ne gre, ne. Ja, ampak je Michelangelo odgovoril, Božje se ne dogaja znotraj časa, Božje presega naš kronološki urni čas, ne, nastopa v večnosti, nastopa v trajnem, zato je ta lepota trajna. In dejansko je, moramo še to povedati, da je Michelangelo že kot očeta imel dolgo časa, tudi skrbel potem za očeta in za brate,
Mama mu je pa že v mladosti umrla, ko je imel 8 ali 9 let. In ne, potem mogoče to vpliva na ta zelo lep, mil pogled device Marije na tem kipu pjeta usmiljene. Ne, to je kip usmiljena, pomeni pjeta usmiljene Matere Božje, njene bolečine ob umrlem Kristusu. In kmalo potem se vrne, seveda po enem letu, se vrne v Firence in v Firencah izklesa, prav tako še mlata, ne, 25, 26, 27 let, iz ene klade, marmorja, ne, kip Davida. To pa je iz figura, to je oseba iz stare zaveze, ne, kralj David, ki nekako poveže judovska ljudstva in vzpostavi približno 1000 let pred Kristusom, desetem stoletju pred Kristusom, ne, postavi to za časa Davida, so judovski rodovi povežejo in oblikujejo svoje kraljestvo, Davidovo kraljestvo v Judeji. Ampak seveda na začetku je pa znan David tudi kot mladenič, ki je premagal Goljata, ne, velikana asirskega, velikana Goljata s fračo, in je imel pogum. No in ta motiv, kot se reče, ta vsebina postane zanimiva v tistem času, ker Italija ni obstajala kot danes, kot ena država, ampak Italija je bila vsedo preširna, ne, pravzaprav še za časa preširna, ni bilo Italije kot ene države, ampak je bila razdeljena. 1861 nastane potem Italija, ne, je bila razdeljena na več državnih enot, papeško državo, jug Italije, kjer je bilo Neapeljsko kraljestvo, Beneška republika, Zistro, ne, Vojvodina Milano in tudi manjše kneževine, Ferrara, Mantova, Firence so bile taka mala republika. Ne, in so se tudi borile za svojo samostojnost in zato nastop izberejo motiv Davida, ne, ki premaga velikana. Tudi kot motiv malega, politično gledano malega mesta, državne enote, ki se uspe boriti za svojo samostojnost proti večjim državnim enotam. Ne, tudi Slovencem, tudi ob spominu na osamosvojitev, nam je to lahko zelo blizu. To motiv izberejo v Firencah. Leta in sveda Michelangelo naredi Davida, golo telo, ne, vidite anatomijo, skuša že dobro naštudirati, skoraj žile se tu vidijo, ne, v roki drži kamen, tu na ramah ima fračo in čaka, da se mu bo pokazal Goljat velikan in ga bo zadel s kamnom v glavo. Ne. Že pred njim so florentinski umetniki izbrali ta motiv, ne, ob naročnik je seveda tudi pomagal, ne, izbrati ta motiv, že pred samim Michelangelom, tam poznamo dva taka, seveda manjša bronasta kipa, ulitek iz brona, to je Donatello, njegov David, potem je Andrea del Verrocchio, pri njem se je učil mladi Leonardo, ne, vidite, to so še starejši avtori bili, začetek 15. stoletja, prva polovica, tudi njegov imenitelj David, ne, morda mu je poziral tudi sam Leonardo, in potem vdovi baroka, Gian Lorenzo Bernini, pa po Michelangelo. Motiv Davida, ne, priljubljen v Firenca kot simbol človeškega dejanja, aktivnosti, tudi spretnosti republikanskih vrednot v Firencah proti papeški državi, proti francoski kraljevini, proti neapeljskemu kraljestvu, proti vojvodini Milano. Firence so, ne, mala kneževina oziroma republika, ne, ki ščitijo svojo avtonomijo ali samostojnost. No, pa gledajte, zanimivo, zdaj še na ravni mogoče teh kompozicij in drž, Donatello in Verrocchio sta svoj kip Davida, to je približno visok meter in pol, ne, naredila po bitki, ko je Goljat že padel dol in sta mu odsekala glavo, vidite, tako. In sta ponosno se držita, tukaj ima še kamen, pa meč, ne, Goljat je že premagan. Po bitki. Michelangelo izbere trenutek pred bitko. Tako zelo introvertno, ne, čaka. Ne, pogledajte, kakšen pogled, da se srečata na polju, ne, in ga bo potem zadel.
pred bitko, ta dva po bitki, Gian Lorenzo Bernini, je potem ustvarjal tudi v Rimu, to je pa barok, ki pride potem po renesansi, 1617. stoletje, ga je pa naredil, takrat pa seveda zaživi dinamika med bitko. Ne? Ko vidite tu napenja fračo oziroma kamen. Še ena slika Michelangela, Sveta družina, svet Jožef, Marija in mali Jezusček, v precej nenavadni drži, ne? In pa še en motiv iz kamna sklesan, tudi Marije z Jezusom. Najraje je bil Michelangelo kipar in bolj po sili razmer tudi slikar, čeprav je bil seveda tudi kot slikar vrhunski. In potem ga papež Julij II. Pokliče v Rim, takrat je šlo za načrt za gradnjo nove bazilike svetega Petra v Vatikanu na Petrovem grobu. Zraven je pa že stala Sikstinska kapela, torej temeljni kamen za novo baziliko svetega Petra v Vatikanu so prav takrat postavili, aprila 1506. Sikstinska kapela, ki je zgradil njegov stric, ki je bil tudi papež Sixt IV., zato se tako imenuje, ne, je pa že stala in zdaj je Julij II. Kot papež si zamislil, da bi jo poslikal, da bi poslikal še strop. Samo to Sikstinsko kapelo, kjer tudi zbirajo, ne, še vedno novega papeža, kardinali, ki se tu zberajo, se zaprejo s ključem, ne, cum clavis, in potem zberajo novega papeža. No, to kapelo je, so poslikali že ekipa slikarjev iz Firenc in iz Perugia, že pred tem, na drugi polovici, na začetku 15. stoletja, Perugino, Ghirlandajo, Pintoricchio, Botticelli, te, vidite, podobe, ki vidimo tu okrog in okrog, ne. Signorelli in pa Rossellini, Rosselli. Strop je pa naročil Julij II., da bi poslikal Michelangelo. In Michelangelo se tega lotil, tega dela lotil, kar 4 leta je to trajalo. Sam je delal, kot rečeno, ni prenašal prav veliko pomočnikov. Ne. Tak odr si je zdal zgraditi, ne, tako na hrbtu ležal in slikal. Strop, ne, kjer gre, tako vete, tu je strop, ne, kjer gre 9 prizorov stvarjenja. Ne. Bog loči. Geneza je tu zajeta, naše stvarjenje, 6 dni stvarjenja in 7. dan počitka. Potem pa v straneh so pa prizorjeni preroki stare zaveze in sibile. 7 prerokov, Izaija, Jeremija, Ezekiel, Noel, David in drugi, in pa sibile, ki so bile take bolj mitične antične pesnice, ki so tako preroki kot sibile napovedovale nastop Božjega sina. In pa 9 prizorov stvarjenja, Bog ustvari nebo in zemljo, ustvari luč, sonce in druge zvezde, ustvari potem seveda zloči vode od zgornje, od spodnjih, ustvari živa bitja na zemlji, biološko življenje, človeka, Adama, Evo, zverni greh, potem pa Noeta, Noetovo daritev, Noetov, torej vesoljni potop, ko Noe na ladji reši živa bitja, ko vode prekrijejo zemljo, ne, Noetov vesoljni potop in potem pa Noe posadi trto, vidite, to se tudi vino, ne, pride kot simbol, Noe posadi trto, dozori grozdje, napravi vino in se ga potem tudi iz utehe, iz veselja, da se rešilo napije. To je Noetova pijanost. Štajerska pesem, enkrat sem jo poslušal, na kakšni taki domači veselici, imate kakšne domače štajerske, da pravi ljudi rečene vam jo zapojajo v zakramentih in je tudi Noetova pijanost. To je 9 prizorov. Michelangelo seveda riše brez tiste geometrijske figure, veste, ampak prostori so, torej figure, ne, človeška telesa, figure so v nekem, ne v geometrijskem, ampak v nekem trajnem času. Stvarjenje, Bog Oče, ki ustvari človeka, Adama, ni direktnega kontakta, vidite, prazen prostor je vmes, manj košček, zraku, človek.
In seveda, kar človeku ni dobro v samem biti, kot pravi stvarjenje geneza, ne, ustvari še družico, Evo, ko Adam spi, ustvari še ženo, Hahevah pomeni ženska, žena, Adam in Eva in potem seveda velika skušnjava, zlo, Satan, ne, kača v figuri kače, ki ju privabi do drevesa spoznanja, ki ga je Bog v raju prepovedal, je rekel, to pa pustita, vse drugo vam je na razpolago, to pa ne, ampak ravno sam se zapičita, kača jo zapelje, to je potem izvirni greh, ki na nek način vzpostavi potem človeka, ne, antropološko, človek, ki zdaj vidi, pozna dobro in slabo, ne, in je zaradi tega seveda potem tudi odgovoren za dobro in za slabo, ampak zgubi človek rajsko stanje. Ne. Zgubi rajsko stanje in izgon iz raja. In se ženski pojavi menstruacija, človek mora pa si, torej Adam začeti kopati, orati zemljo in si pridobiti hrano za preživetje, medtem ko v raju vse samo rase. Sikstinska kapela, vidite, Sibile in preroki, to so figure Michelangelova s knjigami, to so Sibile in pa preroki, prizor iz Geneze, 7 prerokov in 5 Sibil, skupaj 12, zgoščena, simbolna zgodovina vsega stvarstva. Veste, tako kot Mojzes, tako Kristus, tako kot včasih stara zaveza, tako zdaj nova zaveza, evangelij, tako kot včasih Salomon, tako potem apostol Peter in papež. Ne, tako so te navezave, ki so hkrati tudi tako ne, realno družbene. Ne. V Kristusu, torej zgoščena simbolna zgodovina vsega stvarstva, ki se usmerja in doživi svoj vrh, seveda v krščanstvu, v Kristusu, ko se Bog v človeči pride, pride v prostor in v čas k človeku in se istoveti s človekom. Ne, in zato potem človeku povrnjena pot nazaj v raj, v odrešenje. Ne? Zato pravimo tudi o blažena krivda, ne? O Felix kulpa, ki je bila potem vredna, da je Bog poslal svojega sina. V apostolu Petru, kot prvem med apostoli vrh, ne? In v cerkvi kot verski skupnosti in v Petrovem nasledniku papežu, tako da ima potem seveda tudi papež mecen tu svoj štempelj. Še eno od velikih del, zelo znano, Julijeva grobnica, isti papež Julij II, ki je bil velik mecen, takrat povabil vse velike umetnike, tudi Rafaela, Bramanteja in mnoge druge in seveda Michelangela v Rim. Z Michelangelom sta se papež in Michelangelo večkrat tudi tako človeško kregala, ne, papež ga je silil, kdaj bo že končal ta strop, Michelangelo je rekel, bo ko bo, ne, se ne da to prehitevati. Oba sta bila tak, tudi malo sangvinični značaj, ne, in sta se pravzaprav tudi kar globoko spoštovala. No, Julij II. Si zamislil tudi velik nagrobnik, veste, pravi mavzolej, ne, ki ga potem Michelangelo ga je začel delati, ampak ga seveda ni mogel končati, tako, dajte, potem v celoti. Tu si je Julij II. Papež zamislil, da bo potem tu pokopan in dejansko tudi je, čeprav so potem prenesli seveda njegov ostanke v trupla v Vatikan, ampak tudi si je zamislil tako velikanski nagrobni spomenik. Mojzes v sredini, Rahela in Lija, dve Jakobovi ženi, ne, Lija in Rahela, aktivno življenje in motreče, kontemplativno življenje, očaka Jakoba, tu zraven Mojzesa, potem pa še dve figuri, njegov sarkofag, ne, in pa devica Marija z Jezusom, ampak Michelangelo tega ni mogel končati. Ne. Naredil je te spodnje figure Mojzesa v celoti, še ti dve ženske alegoriji, Lije in Rahele, zgornji del so potem za njim dokončali, ampak ta papež je med tem seveda tudi že umrl. Je pa ta Mojzes vendarle vrhunsko izdelan kip, ne, delo tega mavzoleja ali nagrobnika Michelangelo prevzeva, ga ni končal, izdelal v celoti, le Mojzesa. Mojzesa je naredil v trenutku, ko se Mojzes, ne,
ki gre izpelje judovsko ljudstvo, izvoljeno ljudstvo iz suženstva v Egiptu preko Rdečega morja in preko Sinaja in Sinajske puščave v obljubljeno deželo. Ne, to je taka zelo globoka simbolika in prispodoba in potem vmes na tej poti, ki traja 40 let, vidite, pravzaprav eno življenje, ne, gre tudi na goro Sinaj, na Sinajskem polotoku in tam dobi plošče postave, 10 božjih zapovedi. In tu je uprizorjen iz kamna v trenutku, ko se vrne nazaj dol v tabor. Na gori je bil 40 dni, simbolika posta, ne, 40 dni, 40 let če Sinaj, 40 dni je Mojzes tudi na gori, goro zajame oblak in Mojzes gre v ta oblak. Ne, vidite, to je taka simbolika, ko se prestaviš, malo šamanska skoraj, ne, se prestaviš v drugačno stanje zavesti. V hribih to doživimo. Ne. Ljudje, če tega ne znajo preko svoje vire ali pa preko takih dejavnosti, recimo naravi, tega doživeti, potem iščejo to lahko tudi v drogah. Ne. Človek rabi to, ta prostor, cirkev bi morali biti in tudi je, ne, ta prostor, ki nas predstavi ob svetih obredih v drugačno stanje. No, vidite, to smo zdaj 1000 let, 1200 let pred Kristusom. Ne. Mojzes gre na goro, ki jo zame oblak, 40 dni je gor, se pogovarja z Bogom, očetom, ga ne vidi, se pa z njim pogovarja in Bog mu da plošče postave. 10 božjih zapovedi. Mojzes pride dol, ampak je zgrožen. Se zgrozi, ko pride nazaj dol v tabor, ker ljudje niso, njegovo ljudstvo ni znalo čakati, so dali skupaj nakit, uhane za pesnice in izlili ven zlato tele in začeli častiti zlato tele in govoriti, kako dobro je bilo v Egiptu, ne, in se Mojzes razjezi, vidite, tako zgroženo zgleda na te ljudi. Ne. Na glavi ima tudi 2 roglja, to je po pomoti, ne, prišlo tudi Michelangelo mu je naredil, sicer lahko je tudi 2 žarka svetlobe, ampak verjetno je tudi sad zgrešenega Hieronimovega prevoda, ki je prvi prevedel sveto pismo staro zavezo iz hebrejščine v latinščino, ko je besedico Quaran, ki pomeni žar, Quaran prevedel Queren, kar pomeni pa rogel. Podobnost je tudi v latinščini, ne, facies coronata, koronani obraz ali facies cornuta. Corno, cornuto je pomeni rogličak, zato imate 2 roglička. Ne. Tako, celoten pogled na nagrobnik, Julij II, tu podoba, ki jo je Rafael naredil, papeža Julija II, oba hkrati sta delala v Vatikanu, na eni strani Michelangelo v Sikstinski kapeli, v drugih sobanah papeža Julija II pa Rafael. Močna osebnost, tudi velik mecen umetnosti, veliko investiral tudi to, veliko porabil zaradi tega, ne, začeli so graditi tudi novo baziliko svetega Petra v Vatikanu, načrte za kupolo je potem spet, seveda po papeževi smrti, več papežov je bilo že vmes, spet Michelangelo naredil. Baziliko na starem Petrovem grobu, ne, prvi kamen in 12 pečatov so postavili 1506, ne. Prav v tistem času 12 pečatov kot simbol 12 apostolov. Po tem delu se Michelangelo vrne v Firence, tam dobi naročilo za to, naj v tej cerkvi svetega Lorenca v samem središču mesta Firence, takšna je danes, fasade niso opremili, ni ostala še taka, vidite, nima še marmornatih plošč, ampak naj bi tu izklesal kipe za družino Medičejcev v novi zakristiji. Tak je pa pogled na notranjost cerkve, ki jo je redil Brunelleschi, ki je delal tudi veliko kupolo stolne cerkve, ki smo jo prej videli v Firencah. Približno na začetku 15. stoletja, se pravi dobre pol stoletja pred Michelangelo. No, to je medičejska kapela, medičejske kapele, ker so 3, oziroma 2 večji, pravimo, ne, zlasti v tej novi zakristiji, Michelangelo naredi strop v teh lepih geometrijskih oblikah in pa seveda 2 nagrobnika, Lorenza in Giuliana dei Medici s temi lepimi alegoričnimi figurami.
večer in jutro na tej strani pri Lorencu in pri Giuliano dei Medici pa dan, ki je pravzaprav, vidite, takšen grob, nedokončan, in noč, ki pa je imenitno dokončana, ne. Torej, večer in jutro in pa noč in dan, pa dva nagrobnika, kjer sta Lorenzo in Giuliano dei Medici. To naročilo mu da novoizvoljeni papež po Juliju II., to je bil Leon X., ki izhaja iz družine Medičejcev, ne, in mu naroči potem to delo, njihovi potem tudi nekako družinski veliki baziliki svetega Lavrenca ali Lorenca v Firencah. In seveda Michelangelo se navdušeno spet loti tega kiparskega dela, ker to ga je še bolj navduševalo kot slikanje. To je pogled na notranjost te nove zakristije, večer in jutro pri Lorencu in kip Lorenca z zelo pretanjenim duhovnim sporočilom. Zdaj seveda tu nimamo več kot toliko časa. Lorenzo nastopa kot meditativni, ne, motreči, bolj notranje zaprti, razmišljujoči človek, Giuliano pa kot bolj, ja, njegov brat, kot bolj aktiven človek, ne, usmerjen v zunanje življenje, ne. Hkrati pa sta prisotni tudi alegorija noči in dneva tu pri Giulianu, ne, vidite, alegorija, ta ženska, ne, predstavlja noč, s simboli in duhovnim sporočilom, in od vseh štirih kipov, vidite, je prav ta najbolj izpiljeno narejen, najbolj popoln, prav noč, ne, kot da bi šele noč prinesla tisto pravo resnico. In hkrati seveda ne smemo pozabiti, smo ob nagrobniku, ne, in krščanska vera, ne, se pravi, šele po smrti se odpre tisto pravo rajsko stanje za človeka, ki je spodobno živel in bil veren. Ob vseh kipov je ta najbolj jasno in čisto obdelan, kot bi šele noč prinesla popolno resnico, izpolnjenost. V tem je tudi pomen seveda krščanskega nauka o vstajenju. Vidite, maska je tukaj narejena, ampak maska, ki jo nosimo, ne, čez dan, ni več pomembna. Ni, odpade vsa ta naša zunanjost, ne. Drži se spet v tem melanholični drži, vidite, tu načeloma še zvezdo in tu pod nogo, ne, pod kolenom sova, tista ptica, ki spremlja tudi Ateno, ki poleti ponoči, ne, ko pade mrak. Torej umetniški pogled spremeni naše gledanje. Refleksivni, se pravi razmišljujoči pristop do umetnosti je vedno preplet čustva in razuma. Težišče umetnosti ni toliko v izrazni formi, ne. Umetnost prava nikoli ni kič. Niti ne gre zdaj samo za čisto lepoto, ne, estetiko, tako da je lepo za videti ali pa za neko hedonistično užitkarsko, ne, bi rekli, asociacijo, prijetnost, ampak je prava vsebina umetnosti je vedno idejna, je na ravni človeških idej. Ta ideja pa vpeljuje seveda potem tudi psihološki pogled, ne. Tako da umetnost nastopa kot dejavnik, ki ni le doživeta, ni le doživetje, ampak nastopa tudi umetnost po svoji poti kot oblika spoznavanja in moralne preobrazbe človeka. Tu spet dan spodaj in noč, vidite, dan je nedokončan, kot da še ne bi bil čisto ta pravi, ne. Namenoma ga je tako naredil. No, to, kar se čez dan vidi, še ni čisto tisto pravo, vidite, ima tak nedokončan obraz, noč je pa gladko izpiljena. Oziroma to je neka moderna slika iz 20. stoletja, začetek 20. stoletja, Giorgio De Chirico, italijanski slikar. Te zunanje sonce je na sliko kot črno in celo luno, ne. In potem nitka, ki ga povezuje preko umetnosti, preko človeškega dela, pa postane rumeno, se pozlati. Enako luna, vidite. Zunaj ta naturna luna ni še tista prava, ampak preko našega človeške investicije, človeškega dela se spremeni v zlato in srebro, ne. Duhovno zlato in srebro.
Lorenzo, to je, ima pa spet dve alegorični figuri, ki pa ponazarjata, to je zgoraj razmišljujoči Lorenzo, ne, s tako skrinjico pod komovcem in pa večer in jutro, ki se ozirata drug proti drugemu. No, potem, zdaj moramo počasi pohiteti proti koncu, že verski in družbeni nemiri, takrat vznemirja potem Rim, to je pogled na Rim tistega časa, 1508 se naprimer rodi Primož Trubar, ne. Martin Luther je tudi začel že na Nemškem svojo reformacijo, veliko je tudi nemira, veste, v družbi, ni vse bilo, je konec tistih recimo mirnih desetletij v Firencah, na eni strani protestantizem, na drugi strani katoliška obnova, velik nemir, in uderajo v Rim celo poleti 1527. junija nemške cesarske in celo tudi španske enote, povezane s Habsburžani, ne, uderajo Rim in ga oplenijo. Papež se je v zadnjih minutah dobesedno po tistem skritem rovu, ne, umaknil iz svoje palače v Angelski grad, v Castel Sant'Angelo, kjer je potem bil zajet več mesecev. Nemci in Španci se potem oplenijo po Rimu, kradejo, posiljujejo, se zasidrajo, papež nima prave vojske, ne. Se potem začnejo pogajanja. Vidite, ta dogodek potem močno pretresel, imamo tudi knjigo, vsako di Roma, vsako italijansko pomeni oplenitev, oplenjenje, vdor v Rim. Potem, seveda, čez pet, šest mesecev naredijo neko premirje, in pustijo in se papež Klemen VII, tudi ta, je izhajal iz medičejske družine, ne, potem naredi neko pomiritev s samim cesarjem, ne, nemškega prostora. Enote Landsknechtov, najemniška vojska, Švicari in drugi, ne, zdelo se je, kot da gre za poslednje dneve in seveda po vseh teh dramatičnih dogodkih reformacije in se sproži tudi protireformacija ali lahko rečemo tudi katoliška obnova. Katoliška obnova pomeni bolj prenovitev verskega življenja navznoter v verskih službah, v intimnejši sferi, potem pa poznamo seveda tudi politično protireformacijo, ki jo pa potem izvajamo bolj v družbeni, zunanji ravni. 1530 je sprejeta Augsburška veroizpoved, 1540 so ustanovljeni jezuiti, družba Jezusova, ki se potem soočajo, ne, na tej učeni, teološki ravni z protestanti. Upeljujejo potem svoje kolegije, svoje visoke šole, tudi v Ljubljani, na Reki, v Gradcu, v Gorici, v Trstu. Ne, tako vidite, se potem vendarle sproži neka protireformacija katoliška. Ne. Tridentinski koncil, ki prenovi marsikatere dele samega verskega življenja in seveda tudi naš Trubar, Primož Trubar izda crkovno ordnungo, čeprav potem mora zapustiti Ljubljano, ker je Kranjska spadala pod seveda Habsburžane, ki ostajajo zvesti katoliški usmeritvi in 1584 imamo tudi celotno Biblijo, oziroma staro in novo zavezo prevedeno v slovenščino, bo nekaj že Trubar začel, potem pa Jurij Dalmatin v celoti to prenovi. To so leta tudi Michelangela, vidite. Zrela pozna leta in duhovna prijateljica Michelangela Viktorija Kolonna, to je bila ugledna gospa v Rimu, ki ostane vdova, potem postane ta intimna prijatelja, seveda bolj na tej duhovni ravni, ampak zelo globoka prijatelja, ona sama upelje tudi na tej mikroravni, bi rekli, majhni ravni v Rimu samem, vidite, tudi upelje neko novo občutljivost v tem kontekstu, v tem okviru katoliške prenove, ne, k bolj intimni, notranji veri. Po dogodkih leta 1547, tem vdoru vojske v Rim, ne, nemške in španske, se vzdušje spremeni, Francozi so oplenili tudi Firence, Michelangelo se potem dokončno preseli v Rim, kjer ustvarja in se tudi zaljubi v to gospo, čeprav na tak prijateljski način, gospa Kolona ustvari tak oratorij Božje ljubezni, ne, molilnico Božje ljubezni, z Michelangelo imata globok prijateljski
odnose, pogovarjata tudi o lepoti, o duši, o človekovem krepenenju, o umetnosti. Začenja se intimnejša duhovna in družbena prenova in se nakazuje tudi smer, kar se tiče samega slikarstva, smer manjerizma, alla maniera, veste, pomeni, to pride potem od renesanse, v pozni renesansi se razvije manjerizem, potem pa pride barok. Manjerizem pomeni alla maniera, kar pomeni po italijansko na način. Na način ta velikih, Rafaela, Michelangela, veste, mlajši slikarji, mlajša generacija, preprosto se ni dalo slikati boljše kot Rafael ali Leonardo ali Michelangelo. Zato so začeli spreminjati tudi same vzorce, ne? Dolgi vratori, vratovi, nesimetrične figure. To je potem manjerizem, ko se potem umetnost se nikoli ne ustavi, ne? In gre potem naprej. Zdaj smo v teh poznih, torej poznih 50-ta, 60-ta leta samega Michelangela v Rimu, ko se zaljubi tudi v nekega mlajšega plemiča, ne da bi se fizično osebno sploh poznala, ampak mu je pisal pisma, vidite, tudi to starejšega moškega, recimo Michelangela, lahko zagrabi, ne. Pri njem se je ta homoerotično čustvo ves čas prepletalo, ne. Ampak je to občutil kot problem, ne. Samo latentno bi rekli, samo tako na tiho prisoten, ne. To so njegove risbe, motiv Ganimeda, to je bil tak mladenič Ganimed iz antike, ne, iz grške antike in orla, ne, od tega orla se je spremenil sam antični poganski bog Zeus ali Jupiter, ki potem ugrabi tega mladeniča in ga odnese na Olimp, kjer postane strežaj, toči Ambrozijo, ne, njihovo božansko pijačo. Michelangelo seveda misli tudi nase in na svojo ugrabitev, ne, čustvo ljubezni, ki človeka ugrabi, ne, ob tem Tomažu Cavalieriju, ki mu je pisal taka zaljubljena pisma, ne da bi se v resnici sploh fizično poznala. Gre pa pri tem tudi za motiv božanskega zanosa, ko je človek dobesedno ugrabljen, oziroma je ta zanos malo nor, ali kot rečemo ljubezenska norost, ne. Štiri oblike zanosa, poznamo še od Platona, ne, po muzah, preko Dioniza, Apolona in Afrodite. Michelangelove risbe, pogledajte, tu na primer motiv Fetonta, to so mitološke figure, ne, Fetont ali sijoči, v mitu gre za zgodbo, ko sin, Feton, ki je sin sonca, ne, se je bahal, kako zna voziti očetov avto, nekdo ga je potem enkrat izval, no, pa da vidim, kako greš ti po nebu s tem tvojim očetovim avtom, ampak seveda fant poskusija ne zna tega sončevega voza očeta sonca, ne, ne zna obvladati, naše strasti so to, ne, in Zeus udari strelo in pade na tla. Ne, na ta način se je ponesrečil, tudi ker ste Tržiča doma, tudi na Koroškem, na drugi strani, ne, Karavank, se večkrat spomnim, deželni glavar Hajder, ne, na ta način z avtom se je zaletel, vidite, tudi dom, ne, in je tako kot ta zgodba, ki je pretiraval, ne, in se je ubil. In pa neka sanska podoba, vidite, tudi, vidite, Michelangelo, ne, pa gole riti zadej, tako, take zanimive, znemirljive figure iz tistega časa, kipi, ki jih dela, sužnji, tako imenovalo načelo non finito ali nedokončano. Zakaj? Zato, ker je duša, je resnica ali duh človeka, duša je ujeta v snov, v telo. Tako je on, ne, ustvaril, tako da se vse odvečno umakne. In pride ven čista figura človeka. Ne. Vse odvečno proč, da se zajame tista čisto. To je naloga umetnosti. Ne kič. Ne. Ampak vse tisto, kar je brez veze, kar je odvečno, kar ni bistveno, umakant, da zasije prava dušna podoba človeka. No in potem že pravzaprav v letih, poznih letih mu naslednji papež Pavel III. Da naročilo za poslikavo zadnje stene v Sikstinski kapeli, to je poslednja sodba, eno zadnjih njegovih velikih del.
sodni dan ob koncu časov, ne, vidite, nismo v merljivi geometrijski naravi, ampak v duhovnem dimenziji prostora, ne, v nekem eschatološkem času, to pomeni eschatologija, koncu časov. Kljub temu so figure zelo fizične, vidite, čeprav, če smo v nekem takem prostoru, na središču Kristus, ob njem Marija, in potem tukaj, lete, odrešene duše, ki se iz grobov dvigujejo gor, grejo, oprostite. Ki se dvigujejo gor in se na tej strani spuščajo dol, v peklo. Zelo poglobljeni. Tu so veliko figur in zdaj bi lahko razčlenili, ampak Kristus je pa tista os, vidite, in Marija v njem, tako nekakšno tako kroženje. Ne. Iz grobov gor, ustajenje in pade zdol v peklo. Poslednja sodba, obseg 180 kvadratnih metrov, veliko je modre barve, lapis lazuli, ki so jo dobivali iz vzhoda, predvsej draga kamnina je bilo, to iz tega so delali tako modro, svetlo modro barvo. Številne figure biblijskih in zgodovinskih oseb, med njimi je Michelangelo, to je eno od teh pogubljenih, tukaj ga vidite, ne? Pogubljeni, zdaj toži, ampak je prepozno. Ne? No, in Michelangelo naslika tudi samega sebe, lejte, tu, ta, kot v obliki take cunje skoraj, ne, izčrpan od dela in tudi od življenja, ne, in drži ga sveti Bartolomej z noža, ne, kot da ga je odrl, lejte, tukaj gor je, lejte, to je sveti Bartolomej, ne, z nožem, to nastopa tudi ponekod v slovenskih cerkvah srečamo ta motiv svetega Bartolomeja z nožem, in pa tako rekoč odrtega, ne, v cunjo stisnjenega Michelangela, izmučen od dela in sprašuje Bartolomej gospoda, ne, Jezusa, ali naj ga spusti dol v peku, ne, vidite tukaj, ali ga obdrži gor. Ne. In Jezus kaj reče, Kristus reče, obdrži ga gor, velik je dobrega naredil. Ne. Ampak seveda, Michelangelo skuša tudi povedati, nihče od nas ne more vedeti, kakšna bo Božja sodba. Ne? No in potem še v sklepu veliki načrti zadnjih let, sam so precej se ukvarjali, kakšno obliko bo imela ta cerkev, to je bila lete stara bazilika svetega Konstantina v srednjem veku v Vatikanu, ne? Sedež katoliške cerkve v srednjem veku je bil v Lateranu, kjer je še danes prostor škofije, tu je bila pa bazilika svetega Konstantina, ki upelje krščansko vero v 4. stoletju, ne, po Kristusu, cesar Konstantin. To cerkev so mogli podreti in oblikovati novo, svetega Petra, ne, na grobu svetega Petra. In potem je pa še ta zajem kot tak objem rokne vzpostav potem Bernini, Gian Lorenzo Bernini, po Michelangelu, po renesansi času baroka na trgu svetega Petra v Vatikanu, ne, kot mati, kot materinski objem, ki objame svoje ljudstvo. Ne. No in načrte za kupolo svetega Petra je pa naredil sam Michelangelo, ki je hkrati tudi v teh zadnjih letih, vidite, prenovil to tudi glavni trg, pravzaprav v Rimu, ki sega še od antike naprej, danes je tu občinska palača, ne, magistrat v Rimu, to je Campidoglio, včasih bil to prostor cesarjev, tu sta zdaj dva velika muzeja, in pa magistrat v Rimu, za magistrato je stari forum, tako da praktično naredi Michelangelo potem še dva ta glavna načrta za cerkveno stavbo, ne, in za laično, politično stavbo v mestu. In potem še zadnja dva kipa, še ena usmiljena Mati Božja, zadnja Pieta, pozna kiparska dela, vidite, Kristus umrli, Mati Marija tu ob njem, mlajša Magdalena in pa za njim Jožef iz Arimateje, ki snamajo umrlega Kristusa s križa. Vidite, na nek način so ti kipi, niso tako harmonično narejeni kot prva Pieta, ne, ko smo jo videli na začetku, ampak so še bolj dramatični.
Poglejte, kako iz kamna pričara to, ne, je dejansko enkratno. Ne. Te figure se odmikajo od pravih oblik, prvih del, ampak so še bolj izpovedne. Ne. S tem je umetnost zdaj dobivala povsem novo obliko in se odprla povsem tudi novim izrazom. Ne. Umetnost ni obrt, ne posnema tako kot navadna razglednica, ampak ustvarja svojo realnost in podaja resnico, ki je resnica vsakega človeka. Ne. Govori o doživetem izkustvu vseh, ki živimo na tej zemlji in v času. Kako dobiti to obliko, ki jo bo pokazala to izkušnjo človeka, strahu, bolečine, upanja, veselja, ne. Tistega, kar je čisto in preprosto, vidite, to je potem naloga visoke umetnosti. Ne. Spontanost, rečemo, ja, seveda, spontanost, to, da v neživem svetu, goli naravi, ne, ni tiste prave spontanosti, ampak so neke vrste fizikalni zakoni, fizikalni procesi. Ne. Vreme, teža, tudi biološki svet, seveda, živi, raste, se razmnožuje, cveti, odmira, ampak nima duhovne tendence, ne? Živali, rastline. Človek edini, ne? Z razumom in svobodno voljo je pravzaprav edini, ki stremi k duhovnemu. In prav zaradi tega premore tisto posebno človeško spontanost, ki jo, recimo, če bi rekli danes, tudi umetna inteligenca, novi roboti, ki bo vedno več, vprašanje, če jo bodo lahko imeli. Ne? Vite, bo potem tudi človek tisti, ki bo tudi v družbi z roboti, tisti edini, ki pa premore to, tisto pravo spontanost, ko se znaš tudi na spontan način zmotiti. Ne? In potem še zadnji, vse to lahko beremo, ne, iz Michelangelovih del, če se malo poglobimo, in zadnji kip, ki ga je Pietà Rondanini, to je to usmiljena Mati Božja s Kristusom, ki ga tle so praktično do zadnjih, skoraj do zadnjih dni svojega življenja, kjer je jedel, spal, pa je imel pa še eno sobo, kjer za delavnico, ne, in je klesal kar nekaj let, vidite, ta zadnji, si bil že star mož, 80 let star, ne, še več, mislim, Marijo in Kristusa, vidite, tako nedokončano, ne, se čuti prav dleto in kladivo, ne, ampak pogledajte to pretresljivost teh figur, ne, do zadnjega in potem ene noči ni mogel spati, in se zbudi, prižge svečo, gre v sosednji prostor, kjer ima v kip in vzame kladivo in odbije proč to oko, vidite. Odbije proč in reče, ni treba, brez. In pravi, če bi imel še eno življenje, čisto drugače bi začel klesati. In potem par dni po tistem je tudi umrl. Tako, vidite, tak strnjen prikaz življenja Michelangela, ki ostaja, imamo tudi zdaj knjige na razpolago, ki ostane kot ena taka zanimivo srečanje, no, za vsakega, ki se malo bolj v to poglobi. Tu bi se ostalo, hvala za pozornost. Hvala lepa vam. Verjamemo, da uživo videti vse te umetnosti je še poseben užitek. Dr. Škamperle, se vam zahvaljujem za ta večer, ki ste ga obogatili s predstavitvijo renesanse in Michelangela. Želim vam pa, da bi bil prihodnji čas prijazen do vašega dela in raziskovanja, da bi lahko to svoje znanje delili študentom, pa tudi vsem tistim, ki jim je ta umetnost blizu. Jaz vam želim lep večer še naprej. Hvala za te lepe želje. Hvala še enkrat za pozornost, pa tudi jaz vam želim prijetno in zdravo počutje in raziskovanje življenja še naprej.